Danes bomo torej spremljali 32. prvoligaški medsebojni dvoboj te dveh ekip. Maribor je seveda bistveno uspešnejši, kar 20-krat so slavili vijoličasti, zgolj 4-krat Aluminij, 7-krat je bilo neodločeno. V športnem parku v Kidričevem 3 zmage Aluminija, 9 Maribora, 3-krat je bilo neodločeno, ampak vsa ta statistika bo šla v pozabo, štela bo zgolj zelenica na koncu sezone, pa seveda tudi lestvica, ki pravi, da imajo Celjani še vedno 10 točk prednosti pred Olimpijo in Mariborom, ki imata seveda tekmo manj. Mariborčani seveda še precej večji zaostanek od Ljubljančanov. Aluminij pa se bori za obstanek in je na 9. mestu, ampak dve ekipi sta zgolj 3 točke pred zasedbo Roberta Pevnika, ki jo tule vidite na vaših zapoviča, potem pa mislim, da kar mirno lahko rečem, rešil najhuje, kajti tole je bila prva prava priložnost za Mariborčane. Koblar je še tik pred golovo črto žogo uspel izbiti z glavo, kasneje bomo seveda to zagotovo še enkrat videli v ponovljenem posnetku. Mariborčani zdaj poizkušajo z napadom po desni, takrat v drugi ligi in na 15 tekmah v polsezoni dosegel kar 11 zadetkov. Podaja proti Barišiču v konico napada, Barišič ima priložnost, Jovanović je samo odbil, potem pa znova rešil pred golovo črto Luka Koblar. Pred tem še tole priložnost, ki so jo imeli Mariborčani. S hrbtom si je nekako zaustavil žogo Barišić. Takole je Lan Jovan. Repas. Barišić. Repas je prišel do žoge, zdaj več prostora za Barišića, kajti izpadel je ob tisti dvojni podaji Pečnik. Repas, Sudani je v kazenskem prostoru, Sudani, priložno za Maribor in zadev je do drug kot Arnel Jakupović. Ob izteku 30. minute srečanja so Mariborčani prišli do vodstva. 1-0 akcija, ki se je začela nekako z dvojno podajo na sredini igrišča. Štule poglejmo še enkrat, Repas proti Jakupoviču, ki je takole elegantno žogo poslal v nebranjeni del mreže in dosegal svoj 18. gol v tej sezoni, 13. v državnem prvenstvu, se na ta način izenačil na čelu lestvice strelcev lige. Igrišča Barišić in Sudani napadata s krilnih položajev, Arnel Jakupović je povsem v konici, torej ne Robert Pevnik, ne Ante Šimundža, se za zdaj še nista odločila za kakšno spremembo. Barišić je zdaj na levi strani kazenskega prostora in na koncu Hilal Sudani, ki je zdaj asistenci dodal še zadetek za povišanje mariborske prednosti že v drugi minuti drugega polčasa na 2-0. No, zdaj pa Kidričane resnično čaka vražje težko delo, kako se tule vrniti. Sudani je dosegel svoj 9. zadetek, pravzaprav že 10. v tem državnem prvenstvu, ampak tisti proti Muri je bil naposled seveda izbrisan. Tole akcijo, ki jo je na levi strani pravzaprav tule začel Max Barišić, potem pa podal žogo pred vrata. Arnel Jakupović pa je v tem primeru vrnil Hilalu Sudaniju za zadevo iz 30. minute in še enkrat sta torej ta dva nogometaša skreirala akcijo za zadetek za vodstvo Maribora, zdaj že z 2-0 in zdaj bomo videli, kakšen bo odgovor. So seveda nevarne zadeve, Iličić strelja, Gneča je pred vrati Aluminija in prek vrat na koncu pa igra z roko, tako da tudi če bi na koncu padel zadetek, leta ne bi veljal. Najprej Vidmar poizkušal, pa Sudani, naposled pa ga je žoga zadela v roko in tudi če tule Strajnar v nadaljevanju ne bi grdo zgrešil, tale gol ne bi veljal. Seveda še v mejah znosnega za nogometaše sploh. Jakupović, Barišić. Barišić strelja v daleč, vratnica!
dober poizkus Maksa Barišića. Pa zdaj še Iličić in na pravem mestu Lan Jovanović. Starejši brat Sandro danes zaradi kazni nima pravice nastopa. Na mesto njega na sredini igrišča Janez Pišek. Poglejmo na... Iličić proti napad Maribora pelje Lorber, ni ga uspel tam zaustaviti niti z rokama Pečnik. Božič, to je nevarno. Iličić spodajal pred gol in ostaja 2-0. Tule poglejmo tale Iličićev predložek. Na mesto Strajnarja bo vstopil Feta. Ja, žoga se od vratnice odbila. Končana je torej uvodna tekma 29. kroga prve lige Telemach med Aluminijem in Mariborom. Danes pred prepolno tribuno tu v Šumi je Maribor upravičil vlogo favorita in zmagal z 2-0. Tule vidite tudi sami Arnel Jakupović je v 30. minuti goste popeljal v vodstvo po podaji Hilala Sudanija. Potem sta ista nogometaša zamenjala vlogi na začetku drugega polčasa. Moj družbeni trener Maribor Ante Šimundža, gospod Šimundža, čestitke za zmago, tretjo v nizu. Nekako imamo občutek, da je bila od teh treh tale danes najbolj suverena. Se nekako strinjate? Od treh v nizu za domačim tekmami vse? Tako. No, zame je bilo danes vse pod kontrolo, kar se tiče, da je bila ta najbolj prepričljiva, koliko sem vas razumel. Težko bi zdaj argumentiral ali pa potrdil ali pa negiral to, dejstvo je, da smo se želeli zmagati in osvojiti točke. Res, omenili ste, imeli ste vse pod nadzorom, lahko bi dosegli še gol, dva, tri, da naštevamo naprej. Kaj je bil danes ta ključ, zakaj je bil Maribor? To pristop na tem igrišču izredno težko, če si malo zaspan pod narekovaji, da nisi na nivoju njihove želje, njihove motivacije. In tukaj smo bili danes, kar mene zelo veseli, na višjem nivoju kot domači. Znova pa tudi ena zelo nogometna kulisa, to je to. Za Maribor in predstavo Maribora vse le zelo pomembno. Odlično, zelo pomembno, ker sem že dosti krat ponovil, pa spet ponovil, nogomet se igra za gledalce. Tako da zame je izredno pomembno in tudi pokazatelj, da je Maribor tisti, kateri privleče, privabi zelo dosti ljudi in pomembno je danes, da smo tudi predstavo pokazali zelo divo. Najlepša hvala na srečo. Hvala. Matic, toliko. Ja, moj družbi je Robert Pevnik. Gospod Pevnik, nekako se je zdelo, da je bil Maribor tisti, ki je imel celotno tekmo stvari pod nadzorom na koncu. Zdi se tudi zasluženo zmaga, tudi vaša ocena takšna. Ja, rad bi čestito Mariboru na zmagi. Se pa ne bi strelal, v nekaterih delih tekme smo mi imeli svoje situacije, ki jih nismo dobro izkoristili. Nijam kaj učitati svojim fantim na borbenosti, na pristopu, tudi na taktični disciplini, ampak danes nam je zmanjkalo konkretnosti v napadu. Ko ne zabiješ gol, ne moreš proti Mariboru se nadejati pozitivnega rezultata. Maribor izkoristil svojo kvaliteto v napadu, zabil dva gola. Najbolj boli gol ta takoj v 46. minuti. Rabili smo nekaj časa, smo se pobrali, potem mislim, da smo tudi pri 2-0 imeli 2-3 situacije. Maribor se je dober postavil, bil nevaren, tako kot ste rekli, tako da bom rekel zaslužena zmaga Maribora. Mi pa gremo naprej, moramo razmišljati v Kopru in to je to. Koper bo zdaj vendarle malce drugačna tekma, kot sta bili te zadnji dve Celje in Maribor, vendarle s to kvaliteto res izstopata. Kaj pričakujete, da je lahko tisto, kar ima vaša ekipa, več od Kopra na naslednji tekmi? Pa dobro, tudi Koper ima odlično ekipo, tak da mi smo v situaciji, ko na dobeni tekmi ne moramo več reči, da nimamo kaj izgubiti. Tako da normalno, da gremo v Koper, da odigramo čim boljše, pa da odigramo na rezultat. Tako da nemamo kaj, dobro smo pripravili za Koper in vemo, da je Koper tudi odlična ekipa, da je menijo trenera, ampak ne gremo z belo zastavo v Koper.
Najlepša hvala in srečno. Hvala, čau. Čestitke za zmago. Nekako dobili ste tisto, kar ste, po kar ste prišli. Tri točke, hkrati pa tudi mislim, da predstavo, ki je lahko dobra popotnica za naprej. Hvala, ovaj, teška utakmica, uvijek je ovdje bilo teško igrati, ali smo pokazali karakter i pobjedili utakmicu za zasluženje. Od prve minute se je zdelo, kod imate vse pod nadzorom, tudi u drugem polčasu ste hitro dosegli ta drugi gol. Nekako se je ves čas tekma res peljala po poti, ki je lahko imela samo en cilj in to je vaša zmaga. Ja, mislim, da, hvala Bogu da smo dali brzo drugi gol. Ovaj, 2-0 isto je, nije siguran rezultat, jedan gol može sve promijeniti, ali hvala Bogu izdržali smo do kraja i kažem opet zasluženo smo pobjedili. Jer pokazali smo svi karakter i to je super za nas, za našu ekipu. Ne samo točke, prišel je tudi vaš nov gol, vemo, da je v igri tudi ta boj za kralja strelcev. Zagotovo je tudi to nekaj, kar bo dodatna motivacija za vas do konca sezone. Pa naravno, kao napadač gledaš da dadneš što više golova, s tim pomažeš ekipi. Ovaj, pokušavam da iz svake situacije dam go ovaj, i na kraju kako bude, ko zasluži, taj će osvojiti. Najlepša hvala na sreću. Hvala. Ja, Luka Koblar je u mojoj družbi. Na koncu zmaga Maribora z 2-0. Tekma, za katero se zdi, da je šla ves čas v eno smer, danes vam nasprotnik res ni dopustil veliko. Ja, res je škoda. Ne vem, kaj narečem. Mislim, glave gor, spočit glave, naredi dobra generacijo in četrtek proti Kopru, ampak danes pač na žalost ni šlo. Kaj je bilo tisto, kakšen je nekako vaš ta prvi občutek? Zakaj je Maribor danes tako zelo dominiral? Ne, mislim, da je njihov način igre že takšen, da radi dominirajo igro, da ima radi posest in to so danes tudi naredili. Mi smo probali na te kontre in škoda, no, ni se šlo, žalost. Najlepše hvala in srečno. Hvala vam. Hvala.